Cenjene gledalke in gledalci, četrta točka pod pokroviteljstvom časopisno-založniške družbe Kmečki glas, d.o. Ljubljana. To je avtoštart za 3 do 14 letne evropske kasače z zaslužkom do 4000 evrov, dolžina proge 2200 metrov. Štartne pozicije v polno zasedeni dirki, 10 nastopajočih, pa v prvi vrsti 1 PVD-a, 2 Disabeo, 3 Abodin, 4 Morfej Peški in 5 Rosabela. V drugi vrsti 6 Power Star, 7 Patricia MP, 8 Melanea Vita, 9 Candy in 10 Super Pleasure. To je deseterica, ki se bo pomerila za zmago v tej dirki, seveda tudi za čim boljšo uvrstitev. Morda na tista mesta 1, 2 in 3. Štartna zastavica, štarterja je padla, štart je dan. Kdo je dobro poštartal? PVD-a na notranji strani izvrstno, tudi Disabeo in tudi Abodin. To je prva trojica z najboljšimi štartnimi pozicijami, ki so že v prvem zavoju na notranji strani še zmeraj PVD-a, ki je letos izkasala 2 dirki, 1 zmaga, 1 drugo mesto, vendar takrat je v sulkiju sedel ne Peter Zadel mlajši, ki danes sedi, ampak Jože Sagaj mlajši, naš najuspešnejši tekmovalec. Disabeo z Vito Šadlom še zmeraj na drugi poziciji, vendar sledi že tam po zonanji strani napad koga osmice, Melaneje Vite in Gašpera Jana z Melanejo Vito, 7-letnico, ki prebijata tam drugo pozicijo in sta že ob boku vodeče PVD-je, to sta vodeča dva, v drugem paru pa na notranji strani Disabeo in letošnji derbis pod številko 4 Morfej Peški, to sta prva dva para oziroma prvi 4 udeleženci te dirke, pravzaprav nišče ni zaostal preveč na štartu in spremljamo sedaj predzadnji krog, v predzadnji krog gredo, vodstvo ni spremem. PVD-ja, ob boku je Melanea Vita, v ozadju Disabeo in Morfej Peški, tam v ozadju pa seveda še bo gneča, kajti naslednja dva para sta, devetica Candy in ob zunanjem robu že napad. 1.22 nič, prvi kilometer. 1.22 nič, prvi kilometer za PVD-jo in pa Melanea Vito. Vendar smo še vedno v predzadnjem krogu, torej 700-metrska steza v komendi, 2200 metrov, 3 polni krogi in dodatek 100 metrov, kar spremljamo že od štarta. Ali je Melanea Vita napadla z Gašperom Janom? Poskuša, vendar PVD-ja na notranji strani odlično. Melanea Vita prav tako že zmagovalka letošnji sezoni ob robu v iz tukaj iz komende, 30. junija, PVD-ja še zmeraj v vodstvo. Melanea Vita ob boku, Disabeo, Morfej Peški, v ozadju pa Candy in pa Power Star z Jankom Sagajem, to pot v sulkijo, sprememba seveda nekaj voznikov, pri enem istem lastniku, to je Jožetu Antončiču, PVD-ja še zmeraj vodi. Ali bo sedaj sledil napad Melanea Vite, po zonani strani ne da se PVD-ja. Druga pozicija oziroma tretje mesto sedaj nekaj prednosti Disabeo z Vito Šadlom, vendar v ozadju pripravlja kdo napad. Milan Žan s Abodenom, blasta zadržana, nekako v ozadju Milan Žan pa Abodena pelje udeleženca letošnjega državnega prvenstva, 3-letnikov izvrstnega iz lastnika Jureta Porenta, ki sta dobila derbi, ampak ne z Abodenom, pač pa z Dakotom, kar ga bomo videli kasneje. Ciljna ravnina, PVD-ja kot prva v ciljno ravnino, otresla se zasledovalcev in to bo verjetno druga zmaga letošnje sezone. PVD-ja dobiva tole dirko. Drugo mesto Morfej Peški, tretja Disabeo, potem pa Candy in Patricia MP, prva peterica, neuradno skozi cilj, Abodem je popustil, prav tako kot tudi Power Star, ki se še je držal dolgo časa tam na peti poziciji, ves čas dirke.